Ponovno z vami v oddaji Moj odnos do zdravja, kjer bom gostila Tanjo Želj Zupančič, ambasadorko gibanja, ki nam bo povedala. Povedala vam bom, da telo vedno govori z nami in nam sporoča, ko je z njim nekaj narobe. Povedala vam bom, kateri so trije glavni stebri za dobro in zadovoljno življenje in povedala vam bom tudi, kaj je ključ za to, da lahko živite dobro in zadovoljno. Poglejte si to oddajo Moj odnos do zdravja. Se vidimo. Dragi gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli v oddaji Moj odnos do zdravja. Z vami sem dr. Neja Zupan, specialistka naravnega zdravljenja. V goste sem povabila Tanjo Želj Zupančič, ki je ambasadorka gibanja, profesorica športne vzgoje in mentorica, trenerka Pilatosa. Vodi različne skupine in predvsem je njen moto zdrava kmečka pamet. Dobrodošla, Tanja, v oddaji Moj odnos do zdravja. Lep pozdrav in hvala za povabilo, z veseljem. Midve so se že kar nekaj let nazaj srečale prvič, takrat na raznih energijskih tehnikah. In ti si vse te stvari potem tudi prepletla z gibanjem, s skrbjo za zdravje, skozi gib, skozi športno aktivnost. Pa me zanima, kdaj se je v bistvu ta tvoja pot začela? Ja, to je tako zelo zanimivo vprašanje, ker jaz sem prišla do tebe na moji prvi veliki zdravstveni prelomnici v svojem življenju. Meni so pri 22 letih postavili diagnozo avtoimuno bolezen ščitnice in takrat si bila ena redkih, ki si bila dostopna tudi z nekim drugačnim pogledom kot samo z področja uradne medicine. Ampak ko sem jaz takrat začela raziskovati svoje življenje, me je pretresla ugotovitev, da se je vse, kar jaz danes sem in vse, kar sem do danes dala čez, ogromno enih izzivov, težav, se je v bistvu začelo že v trebuhu moje babice. In ker je moja babica imela tako velik vpliv na moje življenje in ko sem jaz to spoznala, da je že, ne vem, jajčece, iz katerega sem potem jaz nastala v moji mami, da se je že takrat začelo, sem rekla, wow, imam pa res veliko nalogo, da rešujem sebe, ker sem potem ugotovila, da lahko skozi reševanje sebe pomagam tudi drugim. In jaz sem se zaljubila v šport že kot majhna deklica in sem bila zelo hvaležna, da sem lahko šla tudi študirati na fakulteto za šport. In zdaj, ko učim gibanje, je gibanje meni ena imenitna metoda, s pomočjo katere jaz lahko vpletam vse, kar mene zanima in kar sem se naučila in kar je izredno koristno, potrebno in pomembno za telo. In mi je všeč in sem hvaležna in sem rekla, če sem mogla dati vse izzive čez za to, da lahko danes to učim, je pač to bilo vredno na nek način. Ja, se to vidim na Facebooku pa na drugih socialnih omrežjih, kako ti in tvoja hčerka, s koliko športi se ukvarjata in to je dejansko in človek mora se gibati, ker gibanje prinaša energijo, je tako, ker človek je kot en motor in če se ustavi, potem se energija ustavi. Kako ti to dojemaš? Zelo po principu zdrave kmečke pameti, ki si jo prej omenila, opažam, ker pač učim gibanje, da ljudje iščemo zelo pogosto neke zakomplicirane metode. Jaz pa pravim, da karkoli zjutraj narediš za telo, bo tvoje telo zbudilo in pognalo tisto energijo. Tako da ne zgublja časa s tem, da razmišljaš in iščeš pol svojega življenja, kaj pa bi ti počel, vstani, premakni se, naredi zdaj. In ja, mi smo, cela družina je športna družina in skozi gibanje mi ohranjamo stik.
To je naša povezava, to je naša moč in zelo rada tudi povem na javno, kaj počnemo, zato ker se mi zdi, da lahko s tem dam nekomu idejo, tudi kakšni drugi mamici, da lahko v bistvu je z otrokom, pa hkrati naredi še nekaj dobrega za svoje telo. Pa to še ni vse, ko je hči odraščala in je začela se tudi sama bolj resno ukvarjati s športom, sva pridobila midva z možem čas za naju. In sva ga izkoristila tako, da sva šla na sprehod in sva se, ne vem, in se pogovarjava med sprehodom. In se mi zdi to res, lahko izkoristimo priložnost, da smo v naravi, da smo v stiku z bližnjimi. Ful je fajn tudi sam iti na sprehod. Ampak vsakega malo se mi zdi, da je en tak čar. Res zdrava kmečka pamet, jaz temu pravim. Rekla si, da je šport kot neka povezava. Je to povezava med ljudmi, povezava sama s sabo? Na kakšen način dojemaš to povezavo? Oboje. Jaz starejša kot sem, več miru potrebujem, več časa zase potrebujem. To predmenopavzno obdobje nas res sili v to, da damo malo na pauzo določene stvari in se mi zdi prav tako in se mi zdi prav, da to spoštujemo. In jaz rabim gibanje, da grem sama, ker tam, ko grem sama skozi gozd, meni se vse rešitve postavijo, kjer jih potrebujem. Potem, ko grem samo recimo z otrokom, je spet drugače. Ko grem samo z možem, je spet drugače. In ko gremo mi vsi trije, je spet drugače. In jaz rabim vse. Zdaj pa pač zelo rada načrtujem in to je tudi eden od mojih glavnih nasvetov, kam zdaj vse to, kar radi počnemo v življenju, pa kar nas polni, pa kar nam dviguje energijo, kam to dati, če je že življenje polno vsega. In ne bo šlo, da bomo mi to, kar radi počnemo, dali že vsemu temu, kar imamo, ampak bo treba nekaj odvzeti, da bomo potem lahko na urnik dali stvari, ki jih radi počnemo in ki nam dajo energijo, da potem preživimo konec koncev. Ja, zelo velikokrat moje stranke rečejo, ja, pa ne morem tega, ne morem unga, zato ker imam to, pa imam un, pa imam tret. Ok, v končni fazi treba samo pogledati, vsi imamo 24 ur, kje mi energijo dobivamo in kje energijo zgubljamo. Točno to. In več tistega, kjer energijo dobivamo in majčkeno odvzeti tam, kjer energijo zgubljamo. Kaj si ti dala na urnik, da si več energije začela dobivati in kaj si odvzela za to, da si jo manj zgubljala? Da sem do tega prišla, sem 2-krat izgorela. Zdaj, tako kot sem rekla že prej, če sem mogla čez te težke in visoke prepreke za to, da lahko sem zares dojela, kaj je tisto, kar je za moje telo pomembno, pa potrebno, pa dragoceno, me je najprej v prvi vrsti pač zdravje in situacija prisilila v to. In potem sem jaz začela to načrtovati, ko sem res videla, da tako ne bo šlo več naprej. In če je moj urnik včasih bil tak, da so se, ne da so bile stvari takoj ena za drugo, nekatere so se še celo prekrivale, tega se spomnim. Gledam zdaj, da ima moj urnik veliko prostora med eno in drugo aktivnostjo, ker drugače nimam energije. Drugače jaz želim priti do večera ali pa do tistega časa, ki ga imamo z družino, še z nekaj energije. Ker če jaz pridem do tja utrujena in izčrpana, mi grejo vsi na živce, takoj se lahko skregamo, in je takoj spet eno neprijetno vzdušje, ki si ga pa noben ne želi v resnici. In največ lahko naredi vsak zase. Jaz tudi pravim mojim ženskam, ne čakati, ne bo prišel šef do tebe pa ti rekel, lej, zdaj pa jaz vidim, da si ti zelo utrujena, naredi nekaj zase. Če boš pa ti šla do šefa pa rekla, lej, jaz sem res utrujena, potem se pa lahko marsikaj zgodi. Ponavadi same niti ne rečemo, ker imamo marsikaj v sebi, zakaj mislimo, da je tako. Ja, to je res, kar si rekla. Prevečkrat se zgodi, da najprej pride bolezen, šele potem smo pripravljeni nekaj narediti za sebe. Ampak me zanima, kako pa si to mislila, da so se aktivnosti prekrivale? Kako si bila na 2 mestih istočasno ali kako si to izpeljala? Zdaj, če veš, kako grejo vadbene ure, imaš neko stranko, ne vem, od 10 do 11 in pol naslednjo stranko naročiš že 15 do 11, da se že pripravi, začne, da si takoj naprej. Mislim, to je res, ko gledam nazaj, si mislim, res je, da kot mlajši marsikaj več zdržimo.
dejstvo. Ampak moje prepričanje je bilo, da pač je treba delati, da je delo vrednota, da se z delom dokažem. Jaz sem pač zelo, zelo hvaležna, da sem dobila delovne navade v svoji primarni družini. Meni je to izredno dragoceno, zato ker delam tudi z ljudmi, ki vidim, da delovnih navad nimajo. Ampak če je tega preveč, ne, ti lahko izgoriš tudi od dela, ki ti je všeč. In to sem jaz pač mogla dojeti. Ne glede na to, da me je toliko ljudi potrebovalo, da jaz pomagam z nekimi vajami umiliti bolečine v telesu, jaz ne morem pomagati vsem. Drage gledalke, cenjeni gledalci, po oglasih nadaljujeva z najinim pogovorom. Rekla si, da si imela težave s ščitnico in da si kar 2-krat izgorela. To je zelo pogost primer, sploh pri ženskah, zato ker zelo malokrat postavljajo ene zdrave meje. Premalokrat vejo, kdo so in zelo veliko strežejo, ugajajo drugim. Kako si ti doživljala to bolezen in kaj si naredila, da se je zdaj to spremenilo? Že prej sem omenila, da sem bila zelo mlada, ko so mi postavili diagnozo. Jaz sem bila stara 22 let in 1 leto sem čakala, da sem sploh prišla do ustreznih strokovnjakov, zato ker vsak zdravnik, s katerim sem govorila, je rekel, ti si premlada, da bi imela te težave. Tudi nimam genske predispozicije, se pravi, imam dedno bolezen, ki je nima nišče v družini, ne? Se včasih malo pohecam. Če bi danes dobila iste izvide, pa bi imela to znanje, ki ga imam, verjetno nikoli ne bi pristala na zdravilih. Ampak zdravila so v redu, zato ker ti pomagajo iz tistega kaosa, v katerega pač prideš not, ko hormoni imajo svojo zabavo, ne? Zato da se potem ti umiriš in da potem lahko začneš delati s sabo. Ampak pri 22 letih meni ni nihče povedal, da jaz moram umiriti svoje življenje. Jaz sem bila v cvetu, ne vem, tik pred diplomo, polno sem delala, življenje se mi je odpiralo, jaz nisem svojega življenja ustavila, jaz nisem svojega telesa umirila, jaz sem šprintala še naprej. In logična posledica je bila, da so me čakale druge težave, ampak jaz tega nisem vedela. In mi je tega malo žal, zato zelo rada povem kakšnim ženskam, ko se to začenja, tudi če je to kasneje, nima veze, ogromno lahko narediš še na začetku, ko je bolezen v povojih. Ampak ne glede na to, jaz sem 5 let diagnozo ignorirala, zato ker mi je bilo tako, a veš, stara sem 22 let, a zdaj bom pa jedla tablete vsako jutro do konca življenja. To se dela po 80, ne? To je bila pač moj takratni pogled na to, ne? Potem sem pa pač rekla, ok, ko so se začele nove težave, sem videla, naravno me je telo potiskalo. Katere nove težave? Do poroda oziroma do nosečnosti sem nekako kar vozila. Je po mojem malo tudi reševal način življenja. Jaz že celo življenje se ukvarjam športom, se gibam, se zelo zdravo prehranjujem. O spanju takrat nisem toliko vedela, ampak to mi je zdaj bolj dragoceno, bolj potrebno, pomembno, ampak mislim, da me je ta moj zdrav način življenja vseeno pomagal, da sem jaz lahko dlje časa, je trajalo, da je prišlo do novih težav. Po porodu, k sreči sem normalno zanosila, ampak sem imela zelo težek porod, se je pa začelo moje eno tako 10-letno obdobje iz težave v težavo. Že carski rez je trebušna operacija, nisem dovolj počivala, dobila sem vnetje slepiča, nisem dovolj počivala, dobila sem mononukleozo, nisem dovolj počivala, ne moreš in na koncu sem izgubila menstruacijo in potem sva se midve spet srečali. Ampak zdaj je ful bolje, zato ker ko sem pa izgubila menstruacijo, je pa bil tudi tisti moj največji možen zvon, ok, še nespečnost se mi je zgodila, ne? Klasika, če lahko povzamem z eno besedo, klasika, ki sledi temu. Ampak noben mi ni povedal, da je ščitnica, da me ščiti, da jo samo moram
da moram biti malo bolj nežna s sabo, da moram biti malo bolj nežna s svojim telesom. In jaz sem ves čas, ko gledam nazaj, mislila, da delam prav. Ampak je bilo preveč za moje telo. In zdaj, kaj je tisto preveč? Jaz nisem nikoli vedela, kdaj bom padla čez rob. Pol veš, ampak pol spet greš. Ne? In jaz zdaj spet mislim, da delam prav, upam. Res je, zdaj na koncu to ko hormoni spet zanihajo, tam po 35-40 letu, pa mislim, da je res zadnji vlak, da ženska postavi sebe na prvo mesto. In glede na to, da danes zelo dobro spim, da sem znižala dozo zdravil, ki jih jem za ščitnico, da se zelo dobro počutim, jaz mislim, da pa nekaj vseeno zdaj delam prav. Odlično, čestitam. Hvala. Jaz imam kar nekaj strank, ki so v bistvu prišle do tega, da so tudi odstranile vse farmacevtske produkte. Ko so globoko v sebi prišle v stik s seboj pa s tistimi travmami in zelo, recimo, je mi nagovoril to, kar si rekla, ja, moje težave so se v bistvu že začele z babico. Ja. Se pravi, ko se energije, ki so takrat preko babice prišle v telo vnuka oziroma vnukinje, uredijo, se začne cel telo sproščati. Si ti mogoče kaj delala tudi na teh energijah? Sem na postavitvah. Postavitvah družine, ja. Jaz sem že, pa ne vem, če sem bila že stara 10-12 let, ko sem začutila, da je nekaj več kot to, kar je bilo takrat. Zelo, zelo močno začutila. In jaz sem zelo prizemljen človek. Rada imam številke, dokaze, ampak po drugi strani ne morem mimo tega, kar čutim. Ne morem mimo tega, da dobim neko poslovno idejo, ne vem, ki se mi od nekod pripelje, ni racionalno dobljena in jaz ne morem tega zanikati, da tega ni. Ne? In sem čutila tudi to, da je moja naloga, da to na nek način razrešim in glede na to, da je moja hčerka, ona tako uživa v življenju, ona se ima tako dobro, jaz mislim, da sem tudi tukaj veliko pospravila, kar je bilo. Ni pa enostavno, je kar, tudi vem, da mi je včasih kdo rekel, da nosim bremena cele družine, ampak zaenkrat še zmorem. Oziroma zmorem delati na tem, da to lajšam, da to odstiram. Mogoče kakšen uvid v to, katera bremena družine si pa že oddala, odložila in da hodiš bolj lahkotno. Ja, da je treba skozi delati, ja, da je treba biti skozi v pogonu, da če se usedeš, moraš paziti, da te kdo ne vidi. In ko sem imela tisto nespečnost, sem večino časa šla potem živeti domov, ker imamo pa vseeno hišo v naravi in mi je bil največji izziv, da sem ležala v tisti vreči med drevesi in viseči mreži in moja mama je pa zraven delala na vrtu, ne? In sem si mislila, jaz itak nisem mogla, ne? Ampak ni bilo nič narobe, ni bilo konc sveta. Zato, ker včasih bi mislila, da bo konc sveta, ne? Ker so bile tako zapečena ta prepričanja v moje telo, da ne bo da bo konec sveta, če jaz ne bom skozi delala. Nima veze, saj če ne delam za službo, ne, saj te čakajo perilo, pa doma delaš, ja. Pa čist non-stop, ne, in tudi vem, da mi je mož... Se ne smeš usesti. Ja, taki hrčki smo in ne moreš, skuriš telo, to ne gre v nedogled in moraš se ustaviti. In če mi je bilo na začetku 5 minut biti pri miru, sem bila letos že 5 dni v tišini in sem uživala in sem rekla, to je to. Je šlo nekaj naprej, je šlo skozi, ker sami si ne dovolimo. Ne bodo ti bližnji rekli, ne dovolimo ti, da greš, pa še vidijo te, da si utrujen, izčrpan iz možga, ne, same si ne dovolimo. In zdaj si jaz to dovolim in zdaj se veselim, ko grem spet. Odlično, ja, to je zelo velik premik. Ja. Pri meni je bilo, recimo, ko je bil tudi ta vzorc, ne, moraš skozi delati. Pa enkrat sem sam rekla, okej, dajmo pogledati. On mi govoril, skozi moraš delati, jaz sem se pa usedla in sem rekla, okej, mi da bova sedela toliko časa, da se umiriš. Ja. In šele, ko se je umiril tisti glas, sem jaz vstala, pa šla nekaj narediti.
ker jaz sem imela popolnoma enak vzorec. Ja, in to se je vleko generacije in generacije. Tako je bilo, ne? In vsem se je zdelo normalno, ampak jaz sem že zelo hitro začutila, da se pa meni to ne zdi normalno. Meni to ni okej. Sicer je trajalo pol nadaljnjih 20 let, da sem jaz to dojela, se naučila, sprocesirala, da lahko rečem, res ni bilo okej, ne? Res sem prav čutila v sebi. Sam se veš, ne? Nekaj začutimo, pol je pa spet odvisno, koliko nam naš to gre čez in povozi tisto, kar začutimo. Je treba, ker gibanje je ena imenitna metoda, s katero lahko mi ohranjamo lep stik s sabo, zato da nam je potem lažje. Drage gledalke, cenjeni gledalci, po oglasih bova nadaljevali z najinim pogovorom, medtem pa prevzemite moje darilo za vas, moč tvoje energije na www.bisernica.si/darilo. Se vidimo po oglasih. Za celostno transformacijo iz tistega, kar si bila, v to, kar si povedala, da je bilo treba spremeniti tvoj način razmišljanja, delovanja, prepoznati vzorce, kaj te drži nazaj, kaj ti preprečuje, da si bolj svobodna. Pa glede na to, da vodiš kar nekaj skupin za gibanje, kaj je tisto, kar opažaš pa pri tvojih strankah, da se najbolj pogosto kot vzorci pojavljajo in kako naslavljaš te vzorce? Kako jim pomagaš, da te vzorce presežejo? Ker to so samo vzorci. To nima nobene zveze z realnostjo. Ker če bi imeli zvezo z realnostjo, potem bi vsi ljudje imeli to. Ker pa nimajo, je samo, kako smo se mi nekaj naučili delati ali pa razmišljati. Ja, jaz zelo rada analiziram to, kar ljudje povejo ali pa zakaj nečesa ne živijo, čeprav si to želijo ali pa čutijo, da je to potrebno. In prav, kar se gibanja tiče, se mi ves čas izpostavljata dve zadevi. In prva je, ne da se mi, druga pa nimam časa. Ne da se mi je posledica tega, ker smo preutrujeni, nismo zregenerirani, nismo dovolj spočiti. Zadnje raziskave o spanju pravijo, da nočno spanje za sodobnega človeka, ki ima toliko obveznosti, ni več dovolj. Se pravi, sploh ne prideš na zeleno vejo. Če pa spiš še premalo, pa še toliko slabše. Pa še prepozno hodijo spat. Absolutno, ne. Tu sploh ni debate. To ti sigurno veš. Ja, zelo močno, zato ker nekaj, česar si res nikoli več ne želim, je, da ne bi mogla več spati, ne. To, da pa nimam časa, je pa povezano s tem, ker imaš pač na urniku vsega preveč. In moj nasvet je, da je treba narediti eno selekcijo in potem izbrati, tako kot si že ti rekla prej, kaj je tisto, kaj meni zdaj koristi, kaj mene polni in kaj je tisto, kaj mi vzame čisto preveč energije, me naredi živčno, se ne počutim potem dobro in to je zelo hitro vemo, zelo hitro nam telo pove, telo nam itak vse pove, samo fajn je, da ga mi malo poslušamo. In to sta ena dva taka legitimna razloga, ne da se mi, nimam časa, ampak vzroki so pa čisto tako, kot si rekla, ne, to je samo vzorec. In imela boš ogromno energije in volje za gibanje, če boš spala po noči 8 ur. Ali po noči, ne, tudi zelo pomembno, kar si rekla, nočno spanje v temi. Kdaj hodiš ti spat? Jaz, če se le da, okrog 10 ali malo pred 10. Zdaj, včasih sem tudi vstajala zelo zgodaj, ob 5 zjutraj, tisto me je tudi kar pošteno stalo, ampak sem šla spat tudi med 9 in 10, ampak če manjka, tudi po teh zadnjih raziskavah bi naj ženska spala 8 ur in pol. Tu pa vemo, da smo zelo hitro v minusu, ne. In vikend spanja ne more nadomestiti tedenskega spanja. In ne samo, da svetujem nočno spanje z dovolj veliko število ur, tudi čez dan, uleži se, dvigni noge, ne vem, zadihaj, naredi kako, ne vem, vajo, leže, se ni treba biti skozi, ne, na nogah in v pogonu. Tako da ja, in se nam zdi, da je to družbeno normalno, da smo vsi utrujeni, da smo vsi izčrpani, da vsi premalo spijo, ampak ni. To nas zelo, zelo drago stane na dolgi rok.
In tudi to, če se nikoli ne vzamemo časa zase, pomeni, da s svojim telesom ne ravnamo lepo. Naše telo pa skozi dela za nas, ne glede na to, kaj mi od njega pričakujemo in zahtevamo, in zato se mi zdi prav, da bi se lepo obnašali do svojega telesa. Kaj to zate pomeni, lepo se obnašati do svojega telesa? Jaz imam eno sveto trojico, o kateri tudi predavam. Se pravi, spanje je na vodilnem mestu. Alfa in omega. Ja, če tega ni, se nimamo kaj pogovarjati o drugih zadevah. Potem redno gibanje, ki mora biti zmerno in letom primerno. Ni okej, da se nič ne gibaš, pa ni okej, da pretiravaš v gibanju. Ustrezna podporna prehrana, ki da telesu tista hranila, ki čutiš, hrana ne sme biti taka, da te dol spet potisne, ti mora dati energijo, zato je. In potem nad tem pa bdi ena taka lepa pozitivna naravnanost, ker če naša glava ni naštelana na prave frekvence, potem za nas ne bomo zbirali lepih stvari zase. Rekla si, alfa in omega je spanje, potem je gibanje in tretja je ustrezna prehrana. Kako s hrano, ker lahko uravnovesiš, oziroma kaj svetuješ svojim strankam, ker pomanjkanje spanja ni samo od tega, da ne hodimo. Nekateri grejo dosti zgodaj spat, pa ne morejo zaspati, zato ker hormoni niso uravnovešeni. In ti veš, da ker si imela neuravnovešene hormone, da je bilo pol vse neuravnovešeno. Se pravi, kako lahko z vsemi temi tremi gradniki uravnovesiš tudi hormone, oziroma kaj si ti naredila, da si uravnovesila hormone? Bi mogli še eno oddajo posneti, ampak dobro. Dolga zgodba je, ker sem 3-4 leta intenzivno delala na svojem hormonskem neravnovesju, ki je pač sledilo kot moja ena od zadnjih postaj. In hrana je imela zelo močen faktor. Pustimo, da je spanje tisto glavno, pa da gibanje pomaga tudi zaradi psihofizičnega stanja, tudi čustvom, se pravi našemu čustvenemu in psihičnemu stanju. Pri prehrani sem pa kar eksperimentirala. Zelo mi je ustrezala protivnetna hrana in na koncu, ko potegnem črto, bistveno preveč pojemo in bistveno preveč pojemo neustrezne procesirane prehrane. In če se iz prehrane izločijo prigrizki, procesirana hrana, smo naredili skoraj že 3/4 cele zgodbe. In fajn je, da veš, kaj moraš dati na krožnik, da si po tistem obroku sit, zato da nimaš že čez pol ure krize, ko se ti inzulin toliko dvigne, da rabiš spet nek obrok. Če se to dogaja, potem krožnik ni optimalno postavljen. In jaz lahko jem 2-krat na dan in nahranim telo in se odlično počutim, lažje zaspim zaradi tega. Ampak to je proces. Meni je mogoče področje prehrane bilo najtežje, ker pri prehrani je tako, veš, saj noben ne vidi, pa lahko zdaj nekaj malega pojem, kar kao ne bi smela. In sem imela tudi eno učiteljico in ko sem jaz mogla poročati, sem bila ful pridna, sem se dosti bolj držala, zato se mi zdi smiselno, ko imamo mi težave, poiščimo si neko pomoč, zato ker je lažje. Lažje je, pa bolj zavzeto to delamo, bolj zares to delamo. Pa hitrejši so rezultati. Točno tako. Jaz sem, ene 2 dni nazaj sem za eno stranko govorila, sem rekla, zdravljenje je tako kot hoditi skozi džunglo. Ampak če ti ne veš, kaj so znaki, ki jih moraš gledati, da boš prišel na drugo stran, pa ne vem, če boš prišel sam. Tako da, mentor, učitelj, svetovalec, veliko hitrejši, veliko bolj zabaven, veliko bolj navdihujoč. Tudi prav, v končni fazi, saj poiščeš nekoga, ki ima to znanje. Tako, super. Se pravi, prehrana, gibanje, kako te 3 elemente ti vkupujejo? Vse je povezano, ampak če pride nekdo meni, jaz se ukvarjam s hrbteničarji, z neko diagnozo hernije, z bolečinami v križu, preverimo tudi, kako je s spanjem. In če si ti utrujen, izčrpan, se pravi, najprej delamo intenzivno na regeneraciji, ali pa delaš ob tem, ko probaš popraviti to stanje izčrpanosti, zelo easy gibanje. Zelo malo, gibanje je stres. Se pravi, najdi tisto mejo, da bo pa gibanje pozitivni učinek imelo na tvoje telo. In tudi to, starejši kot smo, manj rabimo intenzivnega gibanja, bolj nežni moramo biti skozi gibanje, tudi z svojim telesom skozi gibanje. In je fajn tudi malo vedeti, da niso zdaj vsake vaje primerne
ko prideš pol enkrat čez, ne vem, 40-50 let. Ja, super. Ja. Jaz recimo sem ljudje, ki imajo težavo s hrbtenico, običajno tudi hidracija ni v redu. Joj, ja, to si super, da si omenila, ne? Mi leta in leta premalo tekočine vnašamo v svoje telo, pa piše na izvidu, ne? Sklepi so dehidrirani. In ja, to je pa od moje fizioterapevtke recept deci vode na uro potrebuje naša hrbtenica. Tako je. Ja. In ne tisto cel liter bom zdaj spila, ker sem žejna, ampak redno, konstantno. Ne? In ta hidracija, 1 liter na 25 kg telesne teže na dan, je kar fajn, da se držimo. To boš tudi ti vedela. Dopoldanski čas je tisti, ko hidriramo telo, da če zvečer prepozno pijemo, pa ne bomo mogli spati, ker bomo mogli na WC, recimo. Ne? Tako da je tudi to fajn. Ja, tle sem jaz tudi eni stranki, ki je rekla, ne, da ima težave potem, če zvečer pije, ne more jeti, mislim, da po noč more lulati. Ampak tudi to je simptom, ker jaz zvečer lahko popijem pol litra, pa ne grem lulati. Zato, ker hidriram svoje telo tudi čez dan. Tako da mogoče samo še za zaključek, kaj je tisto, kar bi svetovala, dala en tak res nasvet našim gledalcem in gledalkam? Jaz bi rekla manj vsega, ker ko nam uspe živeti tako, da je manj vsega, imamo lahko tisti občutek, da si oddahnemo, ne, ko nosimo na ramenih to težo in pridobimo en prostor in čas, da počnemo tiste stvari, ki pa so nam res eno veliko veselje. Tanja, najlepše hvala za tvoj obisk v naši oddaji Moj odnos do zdravja. Cenjene gledalke in dragi gledalci, vas pa vabim, da prevzamete na www.bisernica.si/darilo moje darilo za vas, moč tvoje energije, in zgradite energijo, ki vam bo pomagala, da greste lažje skozi življenje. Lep pozdrav!